včasih. Oni kar nekam grejo, mene pa tam pustijo. Mhm. To mene moti. Ker nimam tako kaj delati. Ja, sam sabo si. Ja. Pa me pa skrbi, ker kar grejo, brez da povejo, ampak... Tako. Mhm. Ja, pa kaj misliš, da bi te pozabili? Mhm. Zdaj pol pridejo nazaj, ampak... Mhm. A to tebe kdaj moti? Ja, me tudi včasih, ja. Me včasih. Mislim, sej veš na takih... V takih prostorih, ki jih že poznam odprej, mi to ni problematično. Sem potem, lahko, sam sprehajam, se grem kam vsest, si kaj prižgem televizijo, če sem pa na neki taki, takem nepoznanem prostoru, ne? Tako kot tukaj recimo zdaj, ne? V sobi mi je pa mogoče malo nelagodno, če me kdo pusti samega, ne. Ja. Ja, to pa to imaš pa prav, ja. To tudi mene moti, ja. Drugače pa vse v redu.